Gledate oddajo Klepet ob kavi. Hvaležno pozdravljeni, dobrodošli. Klepet ob kavi je v Sepilogu, to je na otoku Borneo, posvojil orangutana, tako pomagamo tam v rehabilitacijskem centru, kajti orangutani so zelo, zelo, zelo skoraj na robu izumrtja ravno zaradi tega, ker se veliko, veliko seka. Seka, seka, seka. Sami pa dejansko živijo v drevesih. In sama sem bila tam in videla to na lastne oči in zabolelo me je v srcu. No, imamo pa posvojenega tudi Slončka in sicer v Keniji. Tudi tja sem odpotovala, videla situacijo in tako smo pomagali tudi tam. In imamo tega Slončka pod tako kontrolo, tudi pošiljajo fotografije in vse podobno. Zato sem bila pa še toliko bolj srečna, še toliko bolj hvaležna, da smo se povezali dejansko s krasnim podjetjem, slovenskim podjetjem, ki so dejansko v osnovi mizari, to je mizarstvo, Hrovat zagotovo poznate, kajti imajo fantastične izdelke. In da bi malce naredili ravnotežje vsega tega, so ustvarili projekt Trisle, torej projekt zapestnic. Z nakupom te zapestnice namreč posadiš drevo nekje po svetu, tam, kjer v tem trenutku najbolj potrebuješ in ne samo eno drevo, ampak tri drevesa in evo, na tašen način res veliko, veliko prispevaš. V moji družbi je danes Jaka, lepo pozdravljen, dobrodošel. Torej, z bratom sta to ustvarila. Živjo, ja, res je, z bratom sva ustvarila ta projekt. Zdaj ta projekt traja v bistvu dobri dve leti in se trudimo po najboljših močeh. Kako to deluje dejansko? Oziroma, sama osnova je bila taka, v mizarstvu uporabljate ogromno lesa, z njimi oblikujete vse vrsto različnih izdelkov, tudi jaz imam enega nagledanega. In tukaj se dejansko seka, ne? Veliko se seka. In potem ste rekli, kaj, moramo nekaj za protiuteže, kako? Ja, pač mi smo z prve roke videli, oziroma še zdaj vsak dan gledamo, kako izginjajo drevesa. Čeprav nismo v gozdovih, pa ne sekamo mi, ampak smo pa tisti, ki les predelujemo in iz tega izdelujemo v bistvu končane izdelke. Poprašanje po lesu je zelo visoko in ker je poprašanje previsoko, se v bistvu negospodarno ravna z našo naravo. In mi kot majhni mizari smo v bistvu si želeli saj neki vrnt, kar je pač v naši moči. In smo dobili, da je kaj, če bi mi posadili toliko dreves, kot jih posekamo. No, pa se je potem zgodba kmal v bistvu začela razvijati. Najdel smo organizacijo, s pomočjo katere smo lahko ta drevesa sadili. In smo v bistvu zdaj na tej točki, da posadimo toliko dreves, kot jih posekamo. Hkrati pa tudi kompenziramo CO2, ki ga spustimo v zrak, recimo za vozili, za elektriko, povprečje na vsakega zaposlenega, tako da konec leta v bistvu vse te stvari pokompenziramo. Odlično. Trislet je pa potem nadaljevanje te zgodbe. Je pa nadaljevanje te zgodbe. Ja. Trislet so pravzaprav zapestnice, tudi sama jo danes nosim in lahko jo boste nosili tudi vi v nadaljevanju. Vam povem, kako lahko pridete dejansko do svoje, kajti 50 zapestnic bomo danes podarili gledalcem in gledalkam. Boste izvedeli tudi na kakšen način. Torej, to so zapestnice, ki jih tole recimo je naredila Ines. Tako. Tukaj tudi piše gor, ne? Ja. Se pravi, to so zapestnice, ki jih v bistvu naredimo tukaj v Sloveniji, ker nam je tudi tukaj pomembno, da lokalno vključimo prebivalstvo, pa predvsem, da vključimo tiste ljudi, ki najbolj potrebujejo recimo delo, a ne? Se pravi, na tistih lokacijah, kjer sadimo drevesa, pa sadimo tam, kjer najbolj potrebujejo drevesa. In sicer tukaj v Sloveniji delujemo z mamicami, ena od njih je tudi od mojega sodelavca v bistvu partnerka, ki ima doma svoje otroke, jih čuva, je za njo težko, da gre pač na 8-urni delovnik, ampak lahko pa počne kakšno tako stvar, kot je izdelava zapestnic. Sodelujemo potem tudi z različnimi društvi, eno od njih je društvo Kontura v Ljubljani, kjer delujejo ljudje, ki so ali teže zaposljivi, ali imajo kakršne druge omejitve. In to je taka primerna stvar, ki pa kljub temu lahko vključaš
takšno publiko noter, ki mogoče ni toliko spretna, da bi upravljala redno delo, ne vem, neki drugi. Mm. Ampak Trislet je pravzaprav projekt, ki je stopil tudi izven meja. A ne? Ja. Pomagate dejansko po vsem svetu saditi drevesa. Ja, naša želja je bila že od začetka, da je ta projekt globalen. Zato tudi nismo sal parmizarstvo, zato je v osnovi sploh Trislet obstaja. In v bistvu mi smo takoj zgodbo pogledali na način, da kje nas najbolj potrebujejo. Uh-huh. In tudi, ok, itak gledaš v druge dejavnike, kje sploh lahko sodeluješ, kje sploh lahko narediš impact, a ne? Ampak smo se v tem času povezali z različnimi organizacijami in mi smo v bistvu ta most, ta povezava med lokacijam, kjer je pogozdovanje oziroma kjer je sekanje gozdov največje, pa med razvitim svetom, ki lahko prispeva, da se vse te stvari umilijo ali pa preprečijo oziroma nadoknadijo. A ne? Uh-huh, uh-huh. Ja, tako da mi smo, kar mi počnemo v resnici, zapesnica je samo medij, je samo nek predmet, ki prenaša to sporočilo naprej, lahko je kot darilo, lahko ga imamo sami na roki, nas ozavešča o tem, da smo naredili nekaj dobrega, zato da tudi naprej komuniciramo to zgodbo, a ne? Drugač pa ja, mi smo tukaj, naš glavni namen je, da širimo to sporočilo med ljudi, ki lahko pomagajo. Wow. Kje vse ste že svojo povezavo s svojim poslanstvom na ta način sadili drevesa, stopili v kontakt, sodelovali? Torej, seznam je kar velik. Ja, v bistvu imamo par organizacij, par lokacij. Recimo, najbolj odmevna trenutno je v Tanzaniji, v Gorovju v Sambara. Tam imamo tudi lastno sejalno ekipo. Uh-huh. Sicer pa delujemo tudi recimo v Indoneziji, otok Biak. Potem na Madagaskarju, v Braziliji, tudi v Kaliforniji, kjer so bili lansko leto močni požari, v Avstraliji, tudi v Sloveniji, sadimo medovita drevesa s Čebelarsko zvezo, Haiti, tako da lokacije je kar velik, so pa določene bolj aktivne v drugih, tudi odvisno od naših podpornikov, pa odvisno od tega, koliko lahko kje naredimo, pač vpliva. Zdaj, kot sem obljubila, torej danes gledalci in gledalke, dobro poslušajte, tole zapesnico lahko dobite tudi vi. To je plod našega sodelovanja za Trislet, torej Klepet ob kavi in Trislet. In danes bomo podarili v naslednjih 2 urah 50 zapesnic. In sicer pri nakupu katerega izdelka, ki je v tem času najbolj aktualen za to, da podprete svoj imunski sistem in da ste seveda bolj zdravi. Zdaj, kateri ti izdelki so, najdete na klepetobkavi.si oziroma če pokličete naše agentke, lahko pa vam povem, da je to paket mikrozelenja oziroma zelenja, kot so alge, trave, kalčki, torej ekozelenje, potem D-vitamin, ki je nujen v tem obdobju, D-vitamin uživaš, valjda, ne? Ja, seveda. Predvsem iz vegansko prehrano trenutno ali pa vegetarijansko, no, na ta način. Potem biotiki, pa različne zeliščne formule za črevesje in jetra. Skratka, preverite, barve so različne, modeli so različni in jaz sem prepričana, da boste dobili takega, ki vam je najbolj namenjen, prav gotovo, tako da lahko preverite dejansko tam. Glede na to, da vidim, da na samem kartončku vse v angleščini, to ni, se pravi, samo slovenski projekt, tudi iz drugih držav lahko kupijo to zapesnico, ki je torej medij in neko orodje, da lahko vi potem pomagate saditi drevesa po svetu. Ja, res je. V bistvu tukaj imajo socialna omrežja kar veliko moč. Mi svojo zgodbo širimo prek socialnih omrežij, kar pomeni, da nam je v bistvu v svet dostopen na dlani. In s pomočjo tega so naše zapesnice potovale zdaj že v 38 različnih držav. Je pa od teh najbolj aktivno oziroma največ podpornikov, imamo recimo iz Nemčije, potem so Francija, Velika Britanija, Avstrija, Nizozemska, Slovenija je bila pa tista ta prva, na kateri smo rekli, wow, ljudje so, ki vidijo priložnost v tem projektu, ki nam lahko pomagajo in v bistvu v Sloveniji so se sami začetki tega projekta naredili in tudi vsa ekipa, ki je del Trisleta, tukaj je locirana v Sloveniji. Bravo, res super. Mogoče si ne predstavljamo, kakšen impact dejansko človek naredi, ampak če pogledamo recimo Haiti, tukaj, mislim, grozno, to je 2% nekdanjega gozda je samo ostalo
Sama puščava, to je Haiti, v glavi ga imamo tropskega. Poglejte Haiti danes, kje je bujen tropski gozd, tukaj je samo še dejansko puščava. Ne predstavljamo si, da dejansko lahko to naredimo v tem obdobju v nekaj desetih letih, da dejansko iz tropskega gozda rata puščava in vsako drevo je tukaj bistveno, ne? Ja, zdaj tisti, ki smo v razvitem svetu ali pa v Evropi, če tako rečeva, tega ne vidimo iz prve roke. Uh-huh. Nam je pomembno, da imamo zadoščeno vsem življenjskim potrebščinam, včasih si želimo tudi kaj več, kaj nadstandardnega, a ne? In vse te stvari na drugem koncu sveta v bistvu vplivajo, a ne? Večinoma na teh področjih, kjer sedimo drevesa, so ljudje stisneni v kot, tam je večinoma revščina, zato ker niti ni delovnih mest, ni služb, ker pa je delovnih mest, so pa povezana večinoma ali z kmetijstvom, ali pa z izrabljanjem tistih naravnih virov, ki se tam nahajajo. Eden izmed njih je tudi gozd, ki ga potrebujemo za les, za gradno, potrebujemo ga tudi, da naredimo prostor na tisti lokaciji, da sedimo pridelke, ki se uporabljajo v prehrambeni industriji. Eno izmed njih je recimo soja ali pa tudi za pašnike, za živinorejo, za govedorejo. A ne? To je recimo največji razlog za sekanje gozdov v Amazoniji, kjer je tudi deforestacija najhitrejša. A ne? Po drugi strani pa, ker so ljudje stisneni v kot, ker živijo v revščini, jim ne prostane drugega, kada še sami posekajo nekaj gmajne, tudi spet za lastne življenjske potrebe, za bivališče, za ogrevanje in je krog sklenjen. Zelo malo je pa organizacij, ki v bistvu želi te stvari urediti. Mogoče se ne zavedamo, kako pomembna dejansko so drevesa. Mislim, meni je bilo izjemno branje vseh teh knjig skrivnosti dreves, skrivna govorica dreves in vsega ostalega. Potem smo imeli tudi Marjeto Šumrada, ki vodi različne delavnice, tudi po sistemu Shinrin-yoku, gozdne terapije, ki je na Japonskem zelo, zelo, zelo poznana in pravi, da so drevesa dobesedno bitja na energijski ravni, ki komunicirajo z nami, ki komunicirajo s planeti, da predstavljajo nek axis mundi kot takšen. Se pravi, je tukaj nekaj zadaj in pri 300 se zavedate vsega tega. Je tukaj zavedanje o tem? Mislim, sigurno, že v naši podzavesti je to, da se počutiš bolj, če si v stiku z naravo. A ne? Mm-hmm. Če greš v gost, če ne drugega, zaradi tega, ker je tam nižja temperatura polet, a ne? Sicer pa mislim, da če smo obdani z naravo, če smo obdani z življenjem, je nasploh tudi zdravje človeka boljše. Že iz vsega tega, če damo stran vse gospodarske interese, vse to, je že zaradi nas samih, zaradi našega zdravja, to pomembno. Mm-hmm. To pomeni, tudi če smo egoisti, moramo še vedno skrbeti za naravo. Mm-hmm. Ker je to hkrati boljše tudi za nas. Ja, definitivno. In potem se nekako vse poklopi. Ja. Sam si potoval tudi v Tanzanijo, do tega gorovja. Kaj se dejansko tam dogaja? Recimo v Tanzaniji gorovje Usambara, tam smo v bistvu se še najbolj povezali z lokalno skupnostjo, tam so zelo odprti ljudje, zelo lepo so nas sprejeli in tudi zelo, zelo močno voljo imajo, da naredijo premik. Tam je recimo bilo veliko pragozda, saj en del ga je še zdaj, približno 50% te gozdne površine je izginilo, se pravi spet zaradi sekavanja gozdov, pa tudi zaradi lastnih potreb. Uh-huh. In mi smo se zadeve tam lotili na takšen način, da prebivalstvo izobrazimo, ker nič nam ne pomaga, če mi sedimo drevesa, če se bojo spet, ne vem, čez 10 let posekala. A ne? Uh-huh. In zato zelo sodelujemo s šolami, kjer otroke že, ne vem, takoj, ko pridejo v prvi razred, učimo, zakaj je pomembno, da imamo naravo zraven, zakaj je pomembno, da imamo drevesa, da jih sedimo, da jih ne sekamo. In v bistvu to snov ponavljamo do konca srednje šole. In zavedajo se tudi ljudje, ki tam živijo, da svet stoji na mladih in da bojo oni tisti, ki bojo upravljali s temi gozdovi čez 10, 20, 30 let. In v bistvu to je korenina. Hkrati pa tudi sedimo drevesa z istimi ljudmi in tudi z lokalnim prebivalstvom,
ker se tudi starejše prebivalstvo zaveda, oni so pa videli, kaj je bilo 50 let nazaj, pa kaj je danes. Ja, in ko pripeljamo tista drevesa na kamionu, to cela vas pride zraven, vsi poberajo tista drevesa, sadijo, to je ogromno prostovoljcev, pač ta trisecajalna ekipa je dejansko plačana, zato je to njihova služba, a ne? Ampak večinoma so to koordinatorji, ki razporedijo drevesa po šolah, po vaseh, in potem lokalno prebivalstvo to takrat posadi in tudi skrbi za ta drevesa. Naša naloga pa je, da jim predamo tudi vsa znanja, kako to početi. Wow, izjemno spoštovanje vredno delo. Zdaj, človek ima premehno življenjsko dobo, da bi lahko doživel veličastnost nekega drevesa kot takega. Ne? Ja. Ker mi nekaj posadimo in kaj, to bo potem, če bo to drevo seveda preživelo, bo to naši pravnuki lahko doživeli šele. Tako. Ja, po drugi strani pa mi lahko spremljamo drevesa, ki so nastala pred nami, a ne? In če se zavedamo tega cikla, kako drevo vzgojiti, recimo v teh drevesnicah, kjer drevesa nastajajo, so sadike stare recimo po 3-4 mesece, preden grejo na lokacijo in tisti ljudje, ki tam delajo, točno vejo, koliko enega truda, koliko ene energije je potrebne, da sadika zraste, pa tudi tisti, ki to posadijo, recimo v šolah, veliko nasadov imamo zraven osnovne šole, kjer učenci potem vsak teden to zalivajo, pa gledajo, če enega drevesa niso zalili, zakaj se je posušilo, a ne? In je to čist praktičen primer in s tem v bistvu rastajo. 27 nogometnih igrišč, si predstavljate 27 nogometnih igrišč. To je ogromno. No, vsako minuto izgine toliko gozda z tega sveta in dajmo nekaj narest za to, da pride kakšno novo, da zraste kakšno novo drevo. Torej, krasen projekt Trislet, danes torej podarimo 50 zapestnic različnih barov, istih dimenzij različnih barov, ta je recimo povsem črna, super tudi za moške, ti imaš tako, ne, čist črno. Tako, ja. Jaz imam pa tudi črno, pa z zlatim, zato da mi tudi lepo povsod paše. Videla sem pa lepe roza, pa bele, pa vse. Verjamem, da boste dobili tisto ta pravo, preverite pri nakupu katerih izdelkov, ki so seveda ekološki, certificirani in za zdravje, pri katerih boste to danes dobili zraven v paket, 50 jih bomo torej podarili, tako da lahko pohitite, kar se tega tiče. Ena izmed najmočnejših mojih lastnih izkušenj v življenju in na vseh potovanjih je bila vsekakor v Sekvoja nacionalnem parku, ki se nahaja v Združenih državah. Tam imenujejo Mr. Sherman največje drevo na svetu dejansko, ki ima nerealen obseg in energija tega je res fantastična. Počutiš se tako zelo majhnega in se zaveš, da nisi ti vladar tega sveta, da nimamo take vloge, ki si jo dejansko predstavljamo, naredimo lahko pa veliko, veliko škodo. Ja. Takrat v bistvu začutiš tisto veličino. Ja. In jaz tudi mislim, da ljudje, ki so več časa v naravi, boljš razumejo, kako narava deluje. In to v bistvu želim tudi vsem ljudem, ki živijo v mestih, pejte v naravo, pejte tudi če športate, tudi če grete sam na sprehod. Zato, ker s tem boste ugotovili, da tudi če živimo skromno, je še vedno lahko življenje zelo kvalitetno, oziroma še celo bolj kvalitetno, ker se odmaknemo od stresa, ker čas lahko namenimo sami sebi, brez distrakcij, še boljše, če gremo brez telefona. Takrat v bistvu lahko začutimo tist, kar je bistvo našega življenja. In to je, da smo srečni, pa da za seboj pustimo zapuščino, ki bo svet naredila boljši takrat, ko odidemo. A ni izjemno, ko bereš, kakšno zdravilno moč imajo dejansko drevesa, da že pacienti, ki imajo, ne vem, v bolnici razgled na drevesa, se bojo hitreje regenerirali. Ja, res je. Se strinjam, ja. Izjemno.
Evo, v novički na klepetopkavi.si imate še kar nekaj takih zanimivih dejstev tudi objavljenih iz različnih knjig, ki govorijo o tem, kako pomembna so drevesa in kako je gozd pravzaprav naše zdravilišče, naša bolnica, naš revitalizacijski center, tako da odpravite se še danes v gozd. Če pa želite tudi sami ozaveščati sebe in druge na takšen način, pa se pridružite vsem nam, ki že nosimo tole zapestnice. Danes, kot smo rekli, jo torej lahko dobite tudi brezplačno v sklopu sodelovanja s klepetom ob kavi, tako da preverite na nič 26230 oziroma klepetobkavi.si. Preverite